Pozdravljeni še v mojem imenu. Mislim, da je ta mandat pokazal, da se razvoj splača, da se reforme splačajo. Tudi služba vlade za razvoj je utemeljila pravzaprav svoj obstoj s tem, da je prevzela množico nalog, ki so interdisciplinarne narave. S koordinacijo tega bomo seveda nadaljevali. Kolegi so predstavili številne točke, ki terjajo pozornost oziroma sinergično delovanje številnih ministrstv. Sicer bomo službo vlade za razvoj preoblikovali v ministrstvo za trajnostni razvoj, ki bo spremljalo izvajanje strategije razvoja Slovenije in skrbelo za to koherenco med razvojnimi in trajnostnimi vidiki razvoja. Neposredno bomo tudi spremljali uresničevanje ključnih razvojnih projektov iz resolucije o nacionalnih razvojnih projektih. Hvala.